gospodin Kisir, kaj se vas vprašal, ste dal sem pojasnila, se je zahtevalo? Na vsa vprašanja, na katero sem dal, sem odgovoril, kako boste mogli vprašati pa gospoda Cilja. Pa mislite, da delo komisije pravilno poteka, mislim, da pač bojo dobili informacije, ki jih iščejo? Mislim, odgovoril na vsa vprašanja, ki sem jih zastavil, o tem ne sodim jaz, najbolj boste mogli povedati z ga vprašati. Hvala lepa. Gospod Bajca, a vi ste